Tole je dopis, s katerim koprska občina preko odvetnika zahteva izpraznitev prostorov koprskega mladinskega, kulturnega in socialnega centra. Te že skoraj četrt stoletja zasedajo Marko Brecelj in njegovi somišljeniki iz Društva prijateljev zmernega napredka. Elegantni osladnež brutalno osebno obračunava. Pika. Moj delovni soprogi in meni po 25 letih delovnega ufojbljenja grozi zaslužena prostost. Brecelja v lokalnem okolju večina prepoznava kot svojega umetnika, ki se pogosto sprehaja na meji sprejemljivega. V zadnjih letih s svojimi performansi vztrajno nastavlja ogledalo koprskemu županu Borisu Popoviču. Tam v zadnjo odločitvijo očitno ne ostaja dolžan. Iz dopisa se ne zazna, ampak iz moje glave vam povem, da ja, to je povračilni ukrep, mogoče pa je tudi predzadnji trzljaj. Nad zahtevami občine so zaskrbljena tudi druga društva in skupine, ki delujejo v omenjenih prostorih. Mi smo zaskrbljeni za naše dejavnosti in program, imamo tudi že zmenjeno z izvajalci za naprej in pač to nas predvsem skrbi, malo nas moti, da se moramo zdaj s tem ukvarjati, namesto da bi se posvečali vsebinam in programu. Ta prostor je še edini prostor v regiji, ki je namenjen mladini in neki pač nekomercialni, alternativni kulturi, raznim subkulturam, ki niso pač samo prezne na koncerte, ampak tudi na predavanje, na različne dejavnosti. Na občini pravijo, da programi, ki so se v zadnjih letih izvajali, že dolgo niso bili več namenjeni mladini, ter da tudi, citiram, Marko Brecelj ni več mlad, zato v mladinskem centru nima več kaj iskati. Konec citata. Prostore občina namerava prenoviti in oddati v uporabo drugim mladinskim društvom.